morje, skrivnostni ocean življenja. Kaj skriva morje v sebi? Zakaj nas tako napolni svojo energijo, prečiščuje in nam daje tako radost? Zakaj se množice in množice turistov vsako leto valijo proti morju? V čem je resnična magična skrivnost morja? Školjke, ki skrivajo v sebi biser, v čem je skrivnost školjke? Ali ste vedeli, da so jih včasih uporabljali tudi za denarno valuto? Vse o tem in še meditacija na obali, za poslastico, za navdih, za sprostitev, pa tudi za prečiščevanje vseh skrbi. Koliko mitov, koliko božanstev izhaja iz morja? Vsi se spomnimo Venere kot boginje ljubezni, plodnosti in lepote. Njena inačica v grščini, pri Grkih, je bila Afrodita. Isti pomen, le da je drugo ime. Potem Pozejdon ustreza vladarju Neptunu, božanski energiji morja. Tudi ta je bil zaščitnik mornarjev na morju. Lahko se pa spreobrnil v divjo pošast, če niso prosili. Koliko umetnin poznamo na temo božanstev povezanih z morja. Afriška plemena pa so častile Jemanja, boginjo, katerih školjkice na čast so tudi uporabljali kot monetarno valuto. To so te posebne dragocene kauri školjke iz Indijskega oceana, za katere je znano, da prinašajo obilje, bogastvo oziroma pokažejo pot do tega, kajti njihov zvok spominja na zvok cekinov. Včasih so bile te školjke tudi monetarno sredstvo, se pravi plačilno sredstvo. Zdaj pa prisluhnimo zvoku teh školjk. Venera je bila v rimski mitologiji boginja lepote in ljubezni. Prvotno je veljala za boginjo plodnosti, zaščitnico vrtov in vinogradov. Bila je Jupitrova hči in Vulkanova žena. V grški mitologiji ustreza Afrodita. Posvetili so ji veliko hramov in svetišč. Kasneje so jo pod vplivom grških učiteljev, ki so poučevali v Rimu, spremenili v boginjo ljubezni in lepote. Z vsemi lastnostmi, ki jih imela grška boginja Afrodita. Njen praznik so slavili 19. avgusta. Veneri so za njenega očeta v antičnem Rimu določili Celesa, boga neba. Vsi rimski vladari so jo upoštevali in ji prinašali daritve. Med njimi sta bila njena najbolj vneta častilca Cezar in Avgust, ki sta trdila, da so Julici neposredno Venerini potomci. O Veneri, imenovani Afroditi, je največ pisal Homer. Homer je bil pesnik, po katerem se spomnimo njegovih del, kot so Iliada in Odiseja. Nedvomno je Venera ena izmed najlepših in najbolj opevanih in čestitljivih bogin, tako pri ženskah kot pri moških. Kajti njeno lepoto so častili. Darovanje v znamenje Venere je prinašalo posameznim, če rečem tako, zemljanom nesmrtnost, lepoto, erotični navdih. Venera pa je tudi pomagala pri razno raznih ljubezenskih spletkah, pri zapeljevanju, pri umetnosti in podobnem. V astrologiji Venero narišemo s krogom in križcem. Kaj to pomeni? Krog predstavlja sklenjeno celoto, se pravi neko psiho, nekaj dovršenega, popolnega. Križec na sredini pa predstavlja križišče, točka, kjer se mora človek ustaviti in se vprašati, kam pa zdaj. Se pravi, križec kot križišče enakovrednih štirih cest, to je nekako simbol Venere v krogu. Če smo v stanju, ko potrebujemo lepoto, ljubezen, če se počutimo kot na križišču, kajti to, kar nam Venera lahko nudi, če želimo koga zapeljati, si nadeti spet mladostni erotični navdih, potem nam meditacija obvodi z
poglobljenim odnosom do Venere najbolj pomaga. In to v poletnem času, čeprav Venero častimo tudi v znamenju astrološkega bika, pa je 19. avgust njen praznik. Venera, ki izraža lepoto, harmonijo, umetnost, medčloveške odnose, vse to meditiramo na temo, ko se sprostimo na plaži. Venera simbolizira še občutke, čustva in način izražanja le-teh. Predstavlja vzgib harmonije, iskanje lepote, želja po združitvi, harmonizaciji odnosov in združitev s partnerjem, tako v fizičnem kot tudi v duševnem pomenu. Vpliva na naš odnos do denarja, kar je pogosto povezano z načinom, kako izražamo ljubezen in naklonjenost. Se pravi, ljubezen in denar gresta tesno skupaj. Če ni ljubezni, potem tudi tega obilja ni. In Venera kot simbol obilja in plodnosti ljubezni nam prinese tudi blagodejni denar. Negativno se pa izraža v obliki neodločnosti, brezbližnosti, bolestne romantičnosti in odvisnosti od nekoga. Se pravi, to so pa njene slabe plati, takrat, ko se pojavi močna Venera v negativnih aspektih. Venera v duhovni povezavi omogoča transformacijo znanja v modrost. Vzpostavlja harmonični odnos med osebnostjo, materializmom in dušo, med pari nasproti, moškim in žensko, ter med ljudmi in narodi. Njena moč se kaže tudi v funkciji bivanja ter veselju do življenja. Ko se povežemo s božansko energijo Venere, če se na pravi način povežemo, in to je ob morju idealna priložnost za to, se nam zgodi, da se naše znanje združi z modrostjo, da odplavamo v ocean modrosti, tako kot to že znamo, vsi tisti, ki delamo nadaljavo na tečaju duhovno vodstvo. Združevanje in zbliževanje z Venero pomeni tudi zbliževanje dveh nasproti, se pravi moški, ženska, potem recimo harmonizacija, denar, ljubezen, prosti delovni čas. Vse to se mora nekako združiti, da pride ven tisto ta pravo. Meditacija nam pomaga, da najdemo biser v sebi, v naši duši, kajti Venera, vsi poznamo to čudovito umetniško upodobitev rojstvo Venere, ko je Venera dejansko rojena iz školjke, oplojena z kastracijo očeta in iz te morske pene, se pravi, morska pena, ki je oplodila to školjko, je ustvarila rojstvo Venere. No, to je en tak mit, ki simbolizira združitev neba z morjem, se pravi, in ustvari neko božansko. To je taka prispodoba dveh polaritet, zgoraj in spodaj. V školjki pa se rojevajo tudi biseri. Zakaj so biseri tako dragoceni in cenjen nakit? Ali skrivajo v sebi bolečino, obilje, prestiž? Kaj nam pomenijo ti biseri? Kako so biseri nastali? Ena izmed zgodbic pravi takole. Kako so se rodili biseri? Zakaj so nastali? Morje je ljubosumno opazovalo mati zemljo, kako rojeva same drage in cenjene kamenine, rudnine, kristale, diamante, sapire. In si mislilo, joj, kako pa to, da jaz nič nimam, kar bi na meni cenili. Ker ni hotelo zaostajati za zemljo, se je morje pogodilo z luno in luna je poslala svoje žarke na globine morja in iz globin morja privabila školjke. In školjke so se odprle in sprejele to moč lune. V tistem, ko so se školjke odprle, so rodile čudovito biserno snov,
O tem, kako so nastali biseri, se že iz pradavnine spletajo razne zgodbe in legende. Nekaj pa je zagotovo. Biseri so ena izmed najdragocenejših materialnih stvari, kar jih poznamo in zagotovo so darilo bogov. Biseri, pa tudi školjke, so starim ljudstvom služili za prerokovanje. Tudi v Svetem pismu je zapisana ena taka zelo zanimiva misel, da biser nima čisto nobene vrednosti, dokler leži uklenjen v školjko na dnu oceana. Kaj to pomeni bodočim prerokom? To pomeni, da če si prerok v domačem kraju, jasnovidec, mojster ezoterike in te malo kdo vidi ali pa nihče ne pozna, te svoje kvalitete ne moreš razširiti. Se pravi, biser dobi vrednost šele takrat, ko se odpre in pride. Tako je tudi v ezoteriki, v duhovnih sferah, šele takrat, ko pridemo in lahko svoje znanje, kvalitete, sposobnosti predstavimo, pokažemo, šele takrat dobimo mi sva pravo vrednost. Še eno božanstvo, ki je bilo zelo čaščeno v času Rima, ki je bila za razcvet. In če se mi lahko zgledujemo po razcvetu, po zlati dobi, tako kot se nam obljublja, potem zagotovo moramo seči tudi po modrosti in znanju teh ljudstev. Pa naj se nam zdijo to samo kot miti iz šolskih klopi, zagotovo pa so imeli svoj učinek in moč. Če samo pogledamo na moč Rima, rimskega imperija, takrat, kako se je razširil in kako je bilo. Se pravi, Neptun, vladar morja, kot so ga častili Rimljani, mu prinašali daritve, je bil sprva bog sladkih voda. Kasneje, ko so se pa začeli bolj ukvarjati s pomorskimi veščinami in dejavnostmi, pa so ga istovetili z božanstvom Pozejdon. Pozejdon s tistim svojim mečem spominja na svetilnik, ki mornarju kaže pravo pot, da se ne izgubi, ki sanjača postavi na realna tla. Se pravi, ta Pozejdon in njegova palača, ki leži na skritem kraju in nudi zaklade, nas nekako v pravljici spodbuja, da imamo pravico, da prebudimo svoje lastne sanje, da imamo pravico, da se podamo včasih tudi na vode, morje, ker morje predstavlja valovanje. Tudi naše življenje je polno nekih nemirnih valov. Tudi, da zaupamo vase, da preprosto, če začutimo to povezavo in vzgib, tako kot mornar se podamo na morje, v ocean, modrosti svojega življenja, da poiščemo tisti grad, tisto palačo ali pa tisti biser na dnu morja, ki nam lahko prispeva k boljši kvaliteti življenja. Splača se riskirati. Morje kot ocean življenja, kot temelj našega bistva, iz katerega izhajamo, najbolj vpliva na naše prve, drugo in tretjo čakro, pa tudi na srčno, kolikor je ta morje zeleno-modre barve. Prav simbolizira tudi naše čustva, simbolizira erotiko, spravi valovanje, privlačnost lune, klima in oseka, kar luna predstavlja ženski princip, združuje sonce in luno, spravi na morje gremo, zato ker se želimo hkrati tudi napolniti soncem. Sonce predstavlja moško jan energijo, moč, ambicije, vodenje. Luna pa ženske, milina, sočutje, prijaznost. Morje kot združitev teh dveh elementov nam da oboje hkrati. Zato se bomo intenzivno v meditaciji povezali z morjem, se sprostili, popolnoma odplavali in dovolili, da morje napolni naše čakre, vse do srčne čakre, nam odplakne stran to, kar smo si med letom nabrali, strahove, trebuhu, skrbi, dome, neprijetne občutke, vse to, kar ne rabimo, mogoče bolečine, razočaranja,
karkoli ne potrebujemo, želimo, da nam more to prečisti od strani. Kajti ta sol deluje kot prečiščevalno, deluje kot, bi se reklo, zdravilo. Vendar rabimo resnično sprostitev in znati se poglobiti vase, v jaz, tukaj in zdaj. Tako kot to predstavlja tudi simbol Venere. Ali bomo predhodno naredili tudi daritev bogini Veneri, ali se bomo rajši povezali z Neptunom oziroma s Pozidonom. To je odvisno od posameznika. V vsakem primeru pa priporočam ob meditaciji kauri školjke, ki predstavljajo denar, obilje, to, kar nam morje v resnici prinaša. Kajti vemo, da morje je resnično začetek vsega našega obstoja, našega življenja in predstavlja našo trebušno čakro, ženska pa tudi maternico, simbol Venere. Hvala, ker ste bili z mano. Veliko veselja ob meditaciji na plaži in srečno do naslednjič.